Nekdanja ministrica za izobraževanje, znanost in šport Stanka Setnikar Cankar je v zadnjih 11 letih poleg redne plače od fakultete za upravo, ki jo je vodila, prejela še okoli 640 tisoč evrov honorarja za delo, ki ga je opravila zunaj rednega delovnega časa. Ker je menila, da bo ta podatek, ki ga je objavila Komisija za preprečevanje korupcije, vplival na njen ugled ministrice, je odstopila. Njeno delo je za kratek čas prevzel kar premier Miro Cerar, kmalu je za ta položaj našel novo kandidatko Klaudijo Markeš. Čeprav so tej nekateri učitali, da premalo pozna področje šolstva in da nima dovolj političnih izkušenj, jo je večina poslancev v državnem zboru potrdila za ministrico. In takole je danes ministrstvo prevzela od premierja Cerarja. Kar hitro bo morala zavihati rokave, saj jo čaka veliko zadev, ki jih je treba čim prej urediti. O tem so razmišljali tudi devetošolci iz osnovne šole Majde Vrhovnik iz Ljubljane. Bi mogoče predlagala, da bi se malo modernizirali, da bi več delali prek računalnikov, da bi se tudi mi malo o tem izobraževali. Bi bilo bolje, če bi se snov počasneje in natančneje malo. Projektne naloge pa delo v skupinah, to se meni zdi pač dosti zabavno, pa še te neformalno izobraževanje pridobivaš in se mi zdi, da bi mogli biti več tega. Sama je povedala, da se bo na področju osnovnega šolstva najprej posvetila vprašanju, katere učbenike boste uporabljali v naslednjem šolskem letu. Nekateri bodo namreč letos zastareli in na ministrstvu se bodo nujno morali dogovoriti o novih.